živio in je prečudovito pozdrav iz Žužemberka v moji zvejček, družbi. Prosim. Ja, bomo tudi dali. V moji družbi pa ena in edina, samo vklicana Miss Skute. Ajo! Evo Boto! Začeli smo tukaj le pri tej cerkvi, ker je res ogromna. Uh-huh. Pa ker se že od tukaj dobro vidi. Ups, se dobro vidi. Razgled. Mi dve sva važni, mi dve sva najlepši razgled, ja, današnje vdaje. Gospa Miss, ne? Skute. Ampak, a si šla res na kakšno tekmovanje? Deda ne bo, res misli, ja. Ljudje, da sem jaz bila na tekmovanju z skuto. Ne, sem pač bela. Bela sem ka skuta, no. A ja, tak me je kolegica v bistvu poimenovala. Zdaj greva pa mi dve, a veš kam? Kam? Delat za bicepse. No, prej smo bile na pokopališču, zdaj smo pa na kopališču. Tukaj le se bova zmočili, upam, da imaš kopalke sabo. Imam. Tamle si bova sposodile kajake, ko smo rekli, da bova krepile mišice. Še prej greva pa do Žužemberškega gradu peš. Celih 10 minut bova rabili. Wow, o, ne vem, če bom zmogla. Ne vem, če bom zmogla. Ej, v bistvu, bilo to zdaj? Ta, ne vem. Ta potem bo mal poseben, ker sva dve posebni. Ja, se res, ampak že, res. Že tretjič skupaj. Ti si edina od vseh gostov. A res? Ti si na potepu tretjič, kaj bo to? To zato, ker me imaš tako rada. Ja, valjda. Sam naslednjička bo ne v četrto, ja? Te peljem jaz na Koroško. Tako da bo potep z Lejo in Evo na Koroškem. Tam res, bile sva že na Štajerskem, ja. Pa na Dolenjskem. Taka za, ja. Za prisežena Korošica. Voljno. Ki živi v Mariboru. Ja, ampak pustimo. V bistvu, do zdaj sem bila vedno par gradu z avtom. Peš pa še nisem šla. Hvala, je Eva rekla, dej se sva športnici greva, obreh peške. Ja, vsaj malo. Ej, a veš, kaj sva preumenile, ne, to mis, tekmovanje pa to. A sva te kdaj, a veš, glede na to, da si toliko visoka, a ne, pa lepa. Ha jo, ja. Še mi govorila, skaj mi. Kdaj povabil, da bi šla za kakšno mis? Ali pa za manekenko? Ne, mislim, kdaj so mi govorili, jo, zakaj pa ne greš ti kao za manekenko, vsega s temi kilami, hvala lepa, pa preveč rada jem. Aha, okej, okay. Kaj pa recimo za kakšno odbojkašico? To sem pa skorda bila, pač. A res? Ja, ker sem v osnovni šoli, zdaj tak rada imela glasbo, ja. Pa odbojko. In sem v bistvu se kar mogla malo na nek način odložiti, tam šla odbojko, šla. Glasbo, tega sem se odločila za glasbo. Kaj, to pa nisem vedela. Ja, sem bila pa zelo dobra od bojke. O, in smo že pri gradu. O, to bilo pa. 30 minut. To pa res hitar. Lega, tam le. Vhod celo odprt je, pa mislim, da celo za ston ni vstopnine. Le, se če ne pa mene prodaš, pa greš. Ja, boš kje zapela, ne? Bo te skozi žico. Jo, prodaš. A? Kako bo dalo, sem se rekla, prodaš. Pa tukaj so še neki srednjeveški dnevi, mislim, da so že bili. Trški dnevi, pardon. Aha, okej. Okay. Tako da to so pa že zamudile. A neč ni zla pridna, dej, glavo not. Ojoj. Oh, o moj bog. Ja, roke tam vmes. A ja, o, kako pa pol bom prišla? Vseeno mi je. Tukaj me boš pustila. A, oprošti se. Sej čisto, da kamera. Oh my gosh, da takole smrt čakaš. Oh, zgledaš ful dober. Ful srečno. Tud, če si tik prezdej, da ti... Ogromno. Odreže glav. Bogi. Prav lepa si, majke mi. Po tebi. Oh, šta sem kar srečna zdajle. Oh, hvala. Ej, ampak tako, prostor je pa dober, a ni? Glej, tu oder je že narejen, sam še svoj bend pokličem, pa lahko zašpilam. Vedno, kaj? Ko smo bile na potepu, ja. Smo govorile od Eme naprej. Noč, od mojega najstništva, to shotla reš, ja, pa ti ne gre tale beseda. No, ampak nisem pa neš govorile, kakšna si bila ti kot otrok. Pa, moja mama vpraši.
A pa si bila tako zadržana? Ne, kar navihana, mislim, da, no. Klepetava, navihana. Taka, ki si še danes. Ja, mislim, jaz bom več na otrok. Eva včasih dobesedno rine skozi zid. Ja, gled, to bi zgleda tako. To je bilo decembra lani, ko si si spula modrosten zob in te je ful bolel, ti si pa kar nastopala do zadnjega, si reka, se bom zdržala in pol, te pa sam bum po glavi in si pristala v bolnici. Dobar, ja, dobro, za Silvestrovo sem bila v bolnici, ampak to sem že malo predelala, je že bilo, je za mano. Ampak, pa ja, ne, v bistvu se mi je zakompliciralo po ruvanju zoba, ker v bistvu to se zgodi enemu na ne vem koliko. Ampak meni se je, le, jaz sem pač edinstvena in pač moram biti posebna. Ma gle, sem prestala operacijo, vnetja bi se pač gnojka, ki se me naredil noter nekje zadi v vratu, skratka. Preživela sem tu, sem, pojem, lepo mi je. Vsaka taka izkušnja je, te nekaj nauči. In ba je, ne bila to taka bolečina, da tudi porod ne boli. Ej, to mi govorijo punce, tega sem rekla, glej, ko bom enkrat rodila, bom povedala, bom primerila, pa ti povem. To me pa res zanima. Ja. A si, drga, si želiš postati mami? Ja, valjda. Itak da, ja. Zdaj sem že pasja mama, glej, kar mi je moj pes ušel, toliko da vam povem, koliko sem skrbna. Koliko sem skrbna. Kot mami, da spod pa so. Zelo. To se že kažejo prvi znaki, koliko bom nekaj pozabila otrok, pustimo. Drugač pa, ja, mislim, bližnji prihodnosti, upam, da se pač bo to izpolnilo. Pa bo mogoče potep s trebuščkom 4. Ja, a že, pa ne tako hitro, no, denih je. Baby's here, hi. Hi, Lucky. Hi, baby. Pridi k mamici. Ne maram, ko mi nekdo reče, mamici, pit k mamici. To je pes. Jaz ga nisem skotila. Sem pasja mama, no, ampak... No, samo sebi si pa lahko rečiš. Ne moraš bolj reči, pet mamici. Če na temo morava obdelati. Veš, kaj gre pa meni na živce? Zdaj, da slišim. Vse mi ne gre na živce, ka Miha ni tak, ampak jaz pa nekako ne kapiram, zakaj bi mož svojo ženo klical mami, ko ima otroke, razumeš? Štekam. To je no go, no. Miha me še vedno kliče Leja. In jaz sem Leja, ne njegova mama. Draga moja Lejčica, prekrasna moja. Vas domača. Res te nisem rodila, tako da mati ti je tvoja mati. Ja. In jaz sem tvoja žena. Hvala. Ližeš te zdaj. Žena. Moja number one žena. Malo tizga, malo tega. Ja, mami dve, ki je posnela. Čak, tukaj so zdaj ječe, pa je. Aha, pa je. Aha. Kaj se pa tu sliši? Voda. Pusti, naj te nosi voda. Aha. Tebi bi dalo vse. Lepo pozdravljeni v moji pevski sobi. Pridite naprej, da vam razkažem svoje prostore. Ja, tako. Tvoje besede. Dekaj zapoje. Le tebi bi dala vse nočem, da greš nočem, da. Nočem, da greš, spalila sem pa tonaliteto, to pa res. Zelo pohvalam novo pesem, pa video spot, kjer ste posneli tako, da ste drž ustvarjali špricanjem šlaufa. To je bilo pa najbolj weird, to je bila res najbolj weird scena ever. Vi ste dobili kar en razkosan avto. Na odpadu smo bili. Mi smo bili na avtomobilskem odpadu, so nam ga odstopili, dali avto, ki je pač dobesedno razpadl. In Nika Krmec, ki je bila zadolžena za režijo pa za scenarij, drži ona šlauf z vodo in tako lepo drži nad nami in je bil dež in je bilo top. Res smo bili na koncu vsi mokri, ampak je bilo 33 stopinj ali koliko je bilo zunaj, da nam je kar vsem pasalo. Ja, verjamem. The best je bilo, res top je bilo. Tudi na zadnja scena, ko ste tam ob ognju, zgleda tako, da imate nek obred. Ej, v bistvu zgleda, kot da smo malo taki posebni indijanci. Ja. Tak poseben spod. Jaz bom rekla, da je celo moj, če ne celo najljubši. Wow. Nočem da greš, nočem da. Odkar so vidve snimale, si ti v bistvu dala ven kar 4 nove pesmi. A že to? Ja. In tako ena res tako je malo psiho. In če si v enem video spotu, tako ne veš, a boš enega ubila, ne? Kaj se dogaja s tamo? Ej, ne, veš kaj, jaz mislim, da je samo moj pes zdaj ušel. Lucky! A ti si pa v redu.
Kaj bo s to steno z nožem? Ma ne, da be. E, tale spot je meni tudi bil en izved, pač bolj, wow. Mislim, res je wow, ne. Spet posebej na svoj način, mal izven okvirjev. Fora bila v tem, da tudi, ker je bila sama ideja o komadu, ne, o čem pač bo govoril komad, je tukaj imel enih emocij vse, tukaj je bil nabit z emocijami. A smo rekli, zakaj ne bi govorili o ljubosumju? Ampak mi smo šli malo čez rob, tako da malo govorimo nekak o bolanem, že bolj ljubosumju. Posesivnem ljubosumju. Sem pa rekel, bila, jo, a bo ljudje misli, da sem jaz taka? Ja, a si a taka? Si, a ne, ni, taka, bo, ne, prosim. Imela si pa tako zelo različna sodelovanja, ne, uh-huh. Kdo ti je ustvaril glasbo, ker za eno pesem ti naredil musko tudi Jan Plestenjaka, ne? Ne, veš, koliko je bilo v bistvu. Mislim, načeloma delamo kar kot celotna ekipa, jaz pa moj band, pač Tomi Purič, pa Žan Serčič, skratka, to smo ena taka ustaljena ekipa. Družina. Je pa fora v tem, da smo za MMS, za Mladje morje in sonce lani, želeli pač prijaviti pesem. In smo imeli demo narejen in greva s Tomijem do Jana, ne? In se dobimo čist iz drugih razlogov, pač skratka. In dej, to mi reče, da ti lahko pokažemo komad, ne, ja. Za MMS. In ga mu pokažava, mi je bil ful všeč, res mi je bil ful všeč. Vzel kitaro in je napisal v 5 minutah besedilo. Oh, wow. Ja. In sem bila kar, okej, to je to. On lep razgled. Gledaš kot princeska. Take lepe dolge lase. Oh, ti si kona iz Game of Thrones. Kaži. A res, ne vem, nisem gledala. Sansa. Ok, super, the best. Upam, da je lepa. Ja, cool. Zdaj z vseh zornih kotov gledava ta Žužemberg. Zdaj pa do reke. Krka. Reko, krko. Ej, ampak to ja. Me pa kar malo skrbi, da bom kaj v vodi prestala, veš. To bo bolj zabavno. Super, už imela super content za tole vdajo. Jej. Odlično. Še prej bi ti pa jaz rada pokazala moj najljubši del tega kopališča. In sicer se moraš malo potruditi, da prideš do njega. Okay. Moraš iti tukaj pod most in potem se tam. Ali si upaš? Dejva! Viš kaj fora? Mi? Ne, ne vem. Da boš mogel gledati malo superge dol. Superge dol? Mhm. Ja, pa imam tudi laki, a laki ne bo šel. Skrito. Zdaj mogoče ne bo več po te vdaje, ampak to je res poklele. Zdaj da vidim. Pod most. Oh, cute! Čaki, Jane. En problem je, jaz sem malo pozabila, da je ful sušno obdobje in je tole ful bogo, to je drugač ful lepš, ker je tako bogate brzice. Se vse lepo zgleda, ful lepo zgleda. Pol tukaj, počez do tja. Zdje razbedno. Začarana, Lea. Zagreva pa tam do gostišča Koren čez. Na kajake. Hejo! Zdaj me zdaj slišalo do grada, majke mi. Mava vesla, mava na trenirane roke. Ja, gled ta biceps. To si zdaj treba. Pa si, a veš kaj, ti imaš fanta športnika, ti tako skozi njim. Pa dej nehi, no, ja. Dej ne me zdaj pod stres dajati. Ti po maj na skrivaj treniraš. Pust ma njega. Ok, zdaj si ti. Jaz sem pomembna in moj biceps. Mater, wow, kar sveca. A se ti moj narca delaš? Mi dva že cel cajt govoriva, da greva kaj s kajakom, v bistvu greva pa skanujem. Skanujem. No, tamle naj jo čaka. Ja.
Kanu, pa, kajak se vse isto na vodi, glavnem bova. Sposodili sva si ga v gostišču Koren, zagreva pa do naslednje vasice, ba je da nekih 40 minut. To je ful v bistvu, jutro imela muskle fever. Greva. Ajde, greva. Mi dve sploh še nisva probale temperaturo vode. Si ko špadla noter vzvedla. Laki, greš pogledat, kakaj je voda? No, pej. In Lea pripravljena, da sproba, kakšna bo voda. 3, 4. Laki se te ustrašo. Tvoje noge pravijo, da je 23. Ja. Oh, to je toplo. Ja, v bistvu. Pa se ima skopale pol. Super je. Zdaj pa, jaz kot ocenjevalec voda, daj da tole sprobam. Jaz bom to bolj elegantno naredila, ne tika tika si skočila. Se ribe bežijo od mene, ker sem šla notri vod. Je kar malo manj kot 23, veš. A mišloš? 21, no, po moje. Ne, je kar manj. Ne, ni manj. 21. Ajde. Ni več, kot 21. 21 pa roka. 21 pa roka. Lej ribe. To ti bojo odmrlo kožico zdaj pojedli. Ja, the best pedikura. Rej. In še za ston. Ja. Tebi bi dalo vse, vsako pesem, vsako misel, vsako noc za te. Nočem, da greš. Nočem, da greš, nočem, da. Nočem, da greš, nočem, da. Nočem, da greš, nočem, da. Ej, a lahko daš tole, prosim, te uno? Ta, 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 ta. Zelo dobro si gre. Super, super, si res si v redu. Ti už snemala, jaz bom pa zdaj veslala. Ajde, gremo, gremo, leva, desna, čak da obrnem. Kak dobro. Ej, prav zelo romantičen, prav romantičen potep, potep s tabo je tole zdaj. Mhm. Wow, ne pa bolj čistani. Kam je? Cute! Zružen berg. Ja, pa tak mir. So beautiful. Skor. Mama, smo nasedli. Mogli biti ob tako, da sva šli pa direkt po sredino kamne. Wow. Čakaj, jaz jaka, ne morem dobro sama. Dobro ti gre. A moram pomagati? Ja, zato ker sem tule nasedla k nasedniki. On pa spi. Boli njega. Tako je, guri ga njega. Čekaj, jaz. Spi zdaj. Še malo, še malo, še malo. 3, 4. Porin, Lea, porin. Spela ma je. To. Zdaj se pa približujeva stavči vasi. Končno. Zakaj le nobenga ni? Zakaj? Le zakaj nobenga ni? Mogoče se to kar držuje. Pomagajte, fantje. Se tudi ne bo tule, ponovat se je rekla ona, da vedno gre mim. Greva tamle. Na pomol. Greš nudel, jaz grem. Seveda. Ne me snima, to veš ko. Tri buh noter. Prta ven. Tako. Vložili smo si. Govorila sem z domačinom in je rekel, da zdaj ekstra topla voda, da oni so tako navajeni 16, tako da zdaj to džakuzi. Kaj?
Ja. Za njih. Ne, res. Nekaj se potopi. Pa odbojka tam je za ston. To za vas, Ljubljančane, pač ni vam jasno, kako je to mogoče. Parking je za ston, če ga kaj dobiš. Što, pri nas na Koroškem tudi se za ston. Sem opazila, ja. Preveč reklame pa ne smemo delati, ne. Ker to je le samo od domačinov, pa je. Mi smo prišle, ki aj! Ona vodna aerobika. Wow, zdaj si pa res šla globje. Dobar je. Sam je bolj mrzlo pa morje. Ja, itak. Ej, a veš kaj, Eva, Boto? Kaj? Boto. Sej tako, ok, primarna dejavnost je petje. Si pa ti tudi na Radio Center, vsako soboto. Radio Center, vsako soboto z vami, Eva Boto. A veš, pa sem bo razmišljala, le zakaj ima Eva svojo oddajo na radiju, a ti zdaj povej, zakaj? Zakaj? In ti imaš tam top lestvico desetih, ne, zato da lahko daš vedno sebe! Svojo peco. Ja, ti pa nekaj povem prejšnji ten. Si prva, prva si. Prejšnji ten je glih bil moj komad, pač je bil na prve mesto, smo tako, samo sebe bom napovedla. V bistvu na Instagramu ljudje to nekako glasujejo lahko, po drugi strani pa predstavimo vedno vsak teden novosti oziroma pač, ja, novosti na glasbeni sceni. Kje se pa ti drugače v Sloveniji najboljš počutaš? Jaz? V Sloveniji? Dobro, doma valjda na Koroškem. Na Koroškem. Čeprav moj tak prostor oziroma kraj za pobeg bi rekla pa, da je Gorenjska. Bohina, ne? Bohin. A vi rečete Bohin. Kako ti rečeš? Bohin. Bohin, res, okej. Kaj si bila nazadnje v Bohinju? Bohnu. Jaz ne, to pa slanjanje pa je v Bohinju. Aha, okej, ured. No, v glavnem si tudi skočila že drugič s padalom. Wow, kako to, da si izbrala spet pogum? A ti to ful dogaja? A veš, kaj sploh ful mi dogaja? Res mi, zadogaja mi, ker je fajn in pon si adrenalina, pa po drugi strani je to moj način, kako si jaz napolnim baterije. Aha. No, ker ne rabiš nič reči, nič se pogovarjati, ker sam si ti, zrak in vsa narava po tabo. In jaz sem rekla, da to je moja definicija svobode. Mi gremo pa domov, mi gremo pa nazaj. Zdaj bo pa mogla fajn. Zdaj bo pa še enega veslanja. Ja, si pripravljena? Ti z drugo me pokončaš. Razbijam stvari in vem, da si kriv, ne prenesem laži in... Aaaa, kaki! Pistole smo čisto! Sam še malo, sam še malo. Evo, evo, evo. O, mim sva. Yes! Tega nismo snemali. Vse sva. Ja, pa ne vse. To, kar zdaj niste videli, je bilo pa... Skupitačno. Če primerjaš tale napor z nastopom na Eurosongu. Ma gaj to, nastop na Eurosongu, nič proti temu. Tu dela biceps, triceps. Vse. A veš, da mi je tole težje od hoje v hrib? Ej, priznam, da meni tudi. Kolk? Kaj? Kolk? 55 minut. Wow. Ošit, pohodila sem se. Dobar, ubila me nisi, živa sem še. Preoblekla sem se, laki želaja. Vse lepo, ampak nisem vedela, da nimaš čevlov. Vrede. Greva jest. Ja, zdaj greva kle v gostišče Koren, direkt ob Krki. Eva Botoks. To pa en klico. 10 let nazaj. Jaz ne rabim Botoksa, gled ti ta obraz. E, glih to sem hotla reč. Kaj? A veš, kaj meni všeč pri tebi? Kaj? Da si res naravna lepotica. O, hvala. A veš, nobenih nekih pilarjev. Sam dan sem ful v bistvu našminkana, ker sem imela že prej neko snemanje pred tabo, ne. Se ni nič narobe, če se ženska uredi. Ja, se ne, ampak ponavadi bi prišla bolj v izi, mislim pač. A se meni sem zdi, ali se ti ful tako, da nisi taka obremenjena s svojim videzom? Tako, bolj nasegmo. A zgledam obremenjena? Ne, ne, ful ne. Ne, mislim, nimam, ne vidim razloga. Je pa itak rekel en masker, ne. Okej.
moj dragi Boštjanček, ki me make-upira, ponavadi mi dela make-up. Ja. In rekel, veš, ti se boš ful pozno postarala, pa smo tako, oh, še govori, še. Ja, ne vem, genetika, menda imam ful... Ma ja, ne bom imela gubic, gubice bom menda zelo pozno dobila. Smo tako, ja, super, hvala Boštjan. A veš, kaj ženske ne, se ponavadi obremenjujejo z gubami. In si jih retuširajo. Jo, Eva si jih pa naredi. Ampak pazi to, Eva si jih pa naredi in to v video spotu ti. A, ravno pri tem spotu. Ja. Me Boštjan, ki mi je ravno delal ta make-up, ja. Ki me je postaral, je rekel, veš koliko probleme je imel me dejansko postarati, narediti gube, ker imam tukaj, v bistvu, kako ste temu reče? Da se ne zarežejo. V bistvu je fora v tem, da glede na elastičnost kože, skratka, vse se gleda, ne? In jaz imam zelo lepo še tak mladosten obraz. Je srečno. Oh my god, je to dobro. A res? Oh my god, to je ful dobro. Zelenjava pa tako dobro. Ha, zakaj pa zelenjava ne bi bila dobra? Pes in tatar, na kremi pastinjaka in hruške ter poporovo olje. Dobar tek. Kaj pa to, kaj se rdeča pesa ujema z mojo majico? O, seveda. Upam, da bo to dobro. Le nosi. Le ja nosi. Še osa bi jedla. Jej, da čuva, jej, da vzras, okej. Okay. Oh, wow. Dobro, ne? Oh, wow. Pa še zdravo je, pa tako sveže. Za vroče poletne dni. Leja poskrbi. Izvred. O, hvala lepa. Prosim. Pule tudi pa še župa. Taj goveja. Kako je dobro. Jaz sem gledam srečna, ker je hrana. Ja, vidim. Ugani, kaj sem se spomnila. A ti lahko preberem misli? Ja. Da leto spraznujem 10 let. To smo že povedali. Kaj skozi hočem od tebe na vsakem potepu? Pa ja, da ti zapomem. Ja! Ti bom na poti domov zapela. Ne, ne. Počneva z... Pa to pa ni težko. Jo, veš, da je narobe naredila vse. Dobar je, ker zaključimo tole uro. Pol mi je zanimivo, ker sploh nisem vedela, da ima Eva Boto tudi južnaške korenine. Poč jo. Se, ja, se ne vidi po temperamentu, po mojemu karakterju, da more med malo neki južnih korenin, ha? Pa mogla biti Botič. Botič? Ne. Čak imaš v Mostaru familijo tudi? Teto imam iz Mostarja. Ah. Eva Botič, evo, javljam se vam. Tukaj je Žužemberka. Žužemberka. Zvolim. Izvolim. Kaj pa je tule? Kako je to riba? Danes zjutraj ulovljena. Dobar tek. Hvala. Po staru, a ne? Ja, po staru. Dobar tek. Kaj se kukla, to se da. To je dobro. To je res dobro. Sofale. Takole. Mata pa čokoladni sufle in pa sorbet pasjonka z gozdnimi sadeži. Kaj pa je to? Meni borbončice Mozarta zaigrajo. To je pa ful sveže. Ko pa prideva naslednjič, a ne? Ja. Morava pa kaj probat še? Strukle, ja. Sotranskimi jurčki in pa krškopolca. Posod vidim tukaj en slogan, a ne? Grem v dolino. Kaj pa sploh je to? To je v bistvu promocija, ja, turizma, a ne, te doline, ja, kjer ste bile vidve. Okay. Delamo zdaj en komad v sodelovanju z Viktori in septembra se pripravila en tak malo večji dogodek, tako da spremljite Instagram, stan grem v dolino. Super, in midve greva zdaj iz doline domov. Cel dan smo se potepali, meni je bilo spet tako dobro, da ne vem, vsaki se vpraša, a lahko presežava in lahko vedno znova. Ja. Tako da še enkrat ful hvala, da si bila moja. Hvala ti. Ko ste že v tretje. Z največjim veseljem. Vse gledalce pa povabiva
pojdite po najinih stopinjah. O, definitivno. Najprej pejte do Žužemberškega gradu, potem se skupite tukaj noter v Krki. Kanu najemte, pejte sem jaz, skratka. Ja. Le, če ponovite to, kar smo mi dve. Je to to. Pa, pa. Čau.